Zato bomo nadaljevali z ustvarjanjem ugodnega okolja za visoko dolgoročno gospodarsko rast. Dosegli jo bomo s tehnološkim prebojem, z tehnološko razvitim in inovativnim gospodarstvom ob spoštovanju visokih standardov varovanja okolja in zagotavljanju prožne varnosti zaposlenih. Do konca leta 2010 bo imel vsak državljan možnost povezovanja v širokopasovno omrežje, hitri internet, torej tudi sleherno podjetje na podeželju. Do leta 2020 bomo zagotovili 20-odstotni prihranek primarne energije, 25-odstotni delež obnovljivih virov energije v končni porabi in najmanj 10-odstotni delež obnovljivih virov v gorivih namenjenih prometu in do leta 2012 bomo te cilje dosegli najmanj do ene tretjine. Z dvigom kakovosti in pestrosti turistične ponudbe bomo do konca leta 2012 povečali prihodke iz turizma za najmanj 50%, tako da bo turizem ustvaril najmanj 10% bruto domačega proizvoda. Dobar dan. Dovolite, da še jaz predstavim glavne prioritete na področju znanosti, vzgoje, izobraževanja, športa, mladine, torej na področjih, ki bodo ponovno združene. Najprej se bomo izrazito podprli znanstveno-raziskovalne projekte, ki imajo neposredne učinke v gospodarstvu. Zagotovili bomo prostor v vrtcih za vse otroke drugega starostnega obdobja od 3 do 6. Razvijali bomo model odprte šole z večjo vključenostjo staršev in pa okolja. Ustanovili bomo poseben štipendijski sklad za deficitarne poklice in zaključili projekt Nordijskega centra Planica. Hvala lepa. Spoštovani, prioritete v zdravstvu so sledeče. Odpravili bomo čakalne vrste in skrajšali čakalne dobe na primerljivo raven in uvedli možnost naročanja preko interneta. Uvedli bomo kulturo spoštovanja pacientovega časa, kontrolo kvalitete zdravljenja in čim hitrejšo pot do diagnoze. Zagotovili bomo enako dostopnost do vseh javnih zdravstvenih storitev, ne glede na socialni položaj in geografsko lego bivanja. Preko osebnega zdravnika bomo zagotovili dostopnost do specialističnih storitev z obvestilom pacienta na domu, o datumu in uri. Izboljšali bomo skrb za zdrav življenjski slog v cilju podaljšanja pričakovane življenjske dobe. Razvili bomo sistem zdravljenja na domu za starejše, ki bodo želeli preživeti starost ob domačem ognišču in izenačili njihove pravice z oskrbovanci v domovih starejših. V zdravstvu bomo klinike, bolnišnice, urgentne centre, negovalne bolnišnice gradili bistveno hitreje, bistveno ceneje in bolj pregledno. Zdravje je naša največja vrednota. Delo, družina in socialne zadeve. Zagotovo bomo nadaljevali z vsemi programi, ki so se izkazali kot dobri, koristni. Navedel bi pa le 4 poudarke, ki jim bomo posvetili posebno pozornost, in sicer najprej bomo spoštovali socialni dialog in usklajevanje med kapitalom in delom, kjer seveda bo naša prioriteta ustvariti pogoje, da bo v ospredju človek in pa blaginja za vse. Organizirali bomo nego, dolgotrajno nego za vse, ki to potrebujejo. Slovenija tega še nima in potrebe se poglabljajo. Vsekakor bomo to v enem mandatu uspeli. Uvedli bomo finančno subvencijo socialno šibkim mladim družinam v smislu reševanja stanovanjskega vprašanja in pa varstva otrok.
In pa odločno in na vseh področjih se bomo borili proti vsem oblikam socialnega izključevanja, tako starejših ljudi kot tudi invalidov. In pa še naprej bomo zagotavljali pravičen sistem usklajevanja pokojnin. Lepo pozdravljeni. Na področju financ bomo nadaljevali s politiko zmanjševanja davčnih bremen tako za gospodarstvo kot za prebivalstvo. Navkljub napredku, ki je bil dosežen v zadnjih letih, je Slovenija še vedno ena izmed davčno najbolj obremenjenih držav. Drugič, zmanjševali bomo javno porabo, predvsem preko racionalizacije javnega sektorja. V letih s pozitivno gospodarsko rastjo proračun ne bo imel primanjkljaja. Nadalje bomo tudi prestrukturirali proračun, ne bomo ga več načrtovali zgolj po računovodskih stroškovnih postavkah, temveč projektno in po razvojnih prioritetah, ki lahko segajo tudi preko ministrstev in direktoratov, in tak način bo omogočil tudi lažje zasledovanje uresničevanja zastavljenih ciljev. Lep pozdrav vsem. Zdravo in čisto življenjsko okolje je vrednota, ki jo je potrebno varovati še posebej v pogojih vedno hitrejšega razvoja. Iz tega razloga so prioritete na področju okolja in prostora sledeče. Na podlagi novih spoznanj bomo izdelali dolgoročno in celovito strategijo prilagajanja podnebnim spremembam s konkretnimi ukrepi in jo začeli takoj uresničevati. Varovali bomo prostor, odpravili nepotrebna soglasja in bistveno skrajšali postopke prostorskega planiranja in pridobivanja gradbenih dovoljenj. Najmanj podvojili bomo gradnjo neprofitnih najemnih stanovanj. Zaščitili bomo vodne vire, zemljo in okolje. Oblikovali bomo predlog za zeleno davčno reformo, z njo spodbujali uporabo obnovljivih virov energije in preprečevali negativne vplive na okolje. Slovenija bo še naprej in vedno bolj zeleni biser Evrope. Hvala lepa. Spoštovani, na področju prometa bomo uresničevali projekt zelene prometne politike z modernizacijo slovenskih železniških koridorjev, gradno protihrupnih ograj ob železniških progah ter zavarovanjem doslej nezaščitenih železniških prehodov. Z dokončno vzpostavitvijo enotne vozovnice za vso državo in znižanjem cen prevozov v javnem avtobusnem prometu, s hitro modernizacijo obstoječega cestnega omrežja in izgradnjo novih prometnic na razvojnih oseh. Spoštovani, na področju regionalnega razvoja in lokalne samouprave bi izmed večjih prioritet danes tukaj iznesli dve. Prva, do konca leta 2010 bomo vzpostavili pokrajine in preko njih enake izhodiščne možnosti za enakomeren razvoj. Torej, nadaljujemo s projektom decentralizacije države. Drugič, druga prioriteta, ohranjali bomo ustrezno poseljenost na celotnem območju Republike Slovenije. Dobar dan tudi z moje strani. Na nek način se je zaključila faza vključevanja v skupno kmetijsko politiko. Za stabilno prihodnost in predvsem tudi za več razpoložljivega dohodka je potrebno, da slovensko kmetijstvo in gozdarstvo postane bolj konkurenčno. S tem bomo povečali stopno samooskrbe in tudi ustvarjali pogoje za nadaljni razvoj teh sektorjev, ključno z dostopnostjo glede cen hrane. Seveda je potrebno na tem sektorju trajnostno upravljati z naravnimi viri. V tem smislu bomo izvajali sektorsko strategijo za prilagajanje klimatskim spremembam, ki je vlada že sprejela. Hvala lepa. Pozdravljeni. Na področju notranjega ministrstva, ki je seveda ključno tudi za to, da lahko uresničujemo vse pomembne cilje, ki so bili našteti prej, je potrebno zagotoviti tudi varnost. Zato bomo nadaljevali z odkrivanjem in pregonom vseh oblik gospodarskega kriminala in korupcije. V ta namen bomo vzpostavili kontaktni center, na katerega bodo lahko vsi državljani anonimno sporočali prijave v zvezi s takšnimi koruptivnimi ali drugimi dejanji. In zagotovili, da bo se dvignilo zaupanje v delo policije na tem področju. Prav tako bomo temeljito proučili možnost postavitve finančne policije. Na področju prometne varnosti bomo za večjo varnost uvedli brezplačno šolo varne vožnje za vse nove voznike. Povečali bomo prisotnost in odzivnost policije na potrebe državljanov,
ter približali delo policistov v vsako lokalno skupnost na osnovi partnerskega odnosa. Osebne izkaznice se bodo lahko uporabljale namesto zdravstvene izkaznice za vse zdravstvene storitve.